V tem videu bomo predstavljali 10 živil nabitih s kalorijami, ki jih jem jaz, zato da se pozim redim. In 10 živil skoraj brez kalorij, ki meni pomagajo, da ostanem fit. Živjen, dobrodošli nazaj na kanalu Moj laboratorij. Mi da sva Bija in Aleš, sva tu zdravstvena delavca, ki na tem kanalu govoriva o hormonih, ščitenci, alergijah in tolerancah, pa tudi o tem, kako hrana vpliva na naše počutje, izvide in pa tudi zdravje. Zdaj, če vas zanima taka vsebina, se naročite na kanal. Zadnjič sva govorila o tem, kako ima lahko nekdo ful poln krožnik, pa ni gor skor nič kalorij, nekdo drug pa ima krožnik skoraj prazen, ampak je kalorično čist preveč bogat. Različna živila imajo tudi različno število kalorij. Čim pa živila še sestavljamo skupne obroke, si delamo makce, je vse skupaj zelo težko spremljati. Zato sva si midva zamislila, da bi vam predstavila 10 kalorijsko praznih živil, se pravi tistih, ki jih lahko mirno jeste, in na drugi strani 10 kalorijskih bomb, se pravi za vse tiste, ki ste tako kot jaz, pa bi se pozim radi malo poredili. Predstavlja bova tudi hrano, ki je nama všeč, tako da bova zihar za koga, ki je izpustila, ampak te obroke sva si zamislila nekako čez dan, da boste mogoče lažje sledili. Med tednom dostikrat nimamo časa in si zato stvari pač ponastavimo. In kaj je lažje od tega, kot da si kupimo ene pakirane mislije, ki jih stresamo noter v en saden jogurt, pa damo povrh še eno banano, pa pest oreščko. In taka domača granola ima na 100 gramov vsaj 500 kalorij. In če te zvagali vse skupaj, boste videli, da ste zihar na 200 gramov, kar je čez 1000 kalorij. To je pa že čist preveč za nekoga, ki bi rad mehen popazil na kalorije, pa smo šele pri zajtrku. Zato si bom jaz enak obrok pripravila mehen drugač. Namesto sadnega jogurta bom vzela skir. Ta je praviloma precej bolj pust, ker ima pobrane tako hidrate kot tudi maščobe in ima res veliko beljakovin. Ima pa malo kalorij, pri čemer je v bistvu dost podobnega okusa kot navaden jogurt. Dodala bom še ovsene kosmiče. Za majčkan okusa pa maline. En 150 gramski lonček ima okrog 110 kalorij, ima pa precej beljakovin. Prav zaradi teh beljakovin v obroku so v eni izmed raziskav ugotovili, da preiskovancem beljakovine pomagajo pri občutku sitosti precej bolj, kot pa če bi uživali prigrizke brez beljakovin. Namesto kupljenih mislijev dajte noter oves. Med polnozrnatimi žitaricami ima oves manj kalorij na 100 gramov. Pa tudi ena merca ovca, ki ga jaz naprimer pojem, je to cirka 40 gramov in to znese skup 150 kalorij. In od tega imamo 6 gramov protein in približno tudi toliko vlaknin. No, napravljeno je bilo tudi kar nekaj raziskav na temo ovesa, so pa ugotovili, da bo obrok z ovsenimi kosmiči pripomogel k temu, da bomo naslednji obrok v dnevu jedli kasnej, kar pomeni, da bomo dlje časa siti. Pri ovsu bote pozorni, da gre samo za oves in da ni nič dodan. Na ta način boste izkoristili vse prednosti, kot so vlaknine, občutek sitosti in pa kontrola nad apetitom. Vse jagodičevje, torej jagode, maline, borovnice, robite, so nabite z vitamini in minerali in so super živilo za vaše zdravje. Pa sploh ni razlike, a so zamrznjene ali pa sveže, tako da res ni izgovorov. Če si želite posladkati jutranji jogurt z ovesom, si lahko nanj stresete tudi eno pest sadežev. Kalorijsko ima 100 gramov malin, borovnic in drugih jagod manj kot 50 kalorij, tako da se boste res težko zredili zaradi jagod. No, jagode pa imajo poleg naštetega tudi vlaknine, ki pomagajo pri prebavi in nasitijo. Opravili so pa tudi zanimivo študijo in sicer, da je imela skodelica jagod po kosilu precej boljši učinek na zbranost, sitost in pa posledično tudi manjšo večerjo v primerjavu skodelico kave z mlekom ali pa smetano, ki ima približen enak kalorij. Tako da dajte presoditi, ali ste po kosilu kavo smetano ali jagode. Eno simpel navodilo za pripravo kosila, če vaš cilj lih ni, da se zredite in sicer zmanjšajte eno izmed makrohranil, se pravi maščobe ali pa hidrate. Evo, lejte, tale moj golaž. Noter imamo čisto vse in sicer 3 vrste mesa, pričemer meso ni pusto, noter je tudi škrob, zato da je malo bolj gosto, beljakovine, maščobe, hidrate in v bistvu take jedi je zelo težko oceniti, se pravi po kalorijah. Eni so sicer probali, če te dal tole noter v MyFitnessPal, pa skupaj nanese približno 500 kalorij na 100 gramov, kar je ful. Alternativa golažu je naprimer nedeljska klasika, se pravi pečenka pa krompir.
Ali pa naprimer piščanci, tudi ok, sploh prsa so odličen vir beljakovin, ampak niso kar prav posebenega okusa, ne. Zato imamo pa mi radi nogice pa perutničke. In na 100 gramov nogice je kalorij sicer malo, enih 184, sem kaj kot običajno, ko pojemo kar celo bedro ali pa, ne vem, 3 nogice pa 5 perutničk. In zdaj, če ga imate radi še spohanega, bo to vse skupaj spet nanese 500 kalorij. In pri nogicah ste že pojedli zraven tisto, kar so prej omenila, se pravi beljakovine plus maščobe. In če date zraven še krompir, ste pojedli že preveč. Za vse tiste, ki ne jeste mesa, je tukaj tofu. Tofu je odlična alternativa mesu ali pa recimo tuni, ampak je pa tudi kalorijsko precej bogat. Že sam po sebi je precej zbit in ima zato tisti majhen košček, ki ga daste na krožnik, hitro lahko prek 100 gramov. To tlo se spašajo v kalorijske bombe. Če malo pomislimo s kmečko logiko, zato je tudi v takih majhnih pakiranjih. Ampak 100 gramov vsebuje 206 kalorij in en file ima pa takoj čez 400 kalorij. Kalorije prihajajo iz beljakovin in pa maščob, ki jih ima ta riba zelo veliko. In vidite, tako kot pri masnem mesu smo tudi pri ribah že pojedali beljakovine, zraven maščobe in dodali bomo še prilogo in bomo kalorijsko čez. Kadar mene v službi zebe, si za malco naredim eno tako simpel enostavno juho iz malo masla, malo jajčka, rečemo temu ena verzija prežganke in na ta način dobim cel krožnik juhe, ki me res pogreje. Tudi drži me pol dneva, vse skupaj pa nima 150 kalorij. Jaz sem mislil, da se prideš k meni pogret. Ja, v službi, no, halo. Študije ugotavljajo tudi, da kljub tekoči obliki juha blagodejno vpliva na naš želodec in nas zato nasit enako ali pa celo bolj, kakor pa trda oblika hrane. Z juho, kot pred jedjo, lahko tudi za 60% zmanjšamo količine hrane, ki sledi, zato je to še eden izmed uporabnih trikov. Pri juhah pa morate vedeti, da imajo bistre juhe precej manj kalorij kot goste, sploh pa, če želite manj kalorično juho, se morate izogibati dodajanju kisle smetane, navadne smetane, pa masla in sirov v juhe. S tem sicer dodamo nekaj okusa, res je, ampak dodamo pa tudi preveč kalorij. Seveda pa ne bi bila midva, če ne bi govorila o jajcih. Vse zdaj že veste, da ima eno jajce 70 kalorij, kar je v bistvu manj kot en jabolk. Telo izkoristi večino stvari v tem jajcu, v njem pa najdemo v bistvu vse, razen vitamina C. Razmišljanja v slogu, da jajce na dan škoduje holesterolu in da ni priporočljivo, so zmotna. No, ena izmed študij pa je tudi dokazala, da je oseba, ki je za zajtrk imela jajca, v povprečju potem za kosilo pojedla 200 ali pa še več kalorij manj kot tisti, ki za zajtrk ni imel jajc. Jajce ima pa tudi dokazan vpliv na neke hormone, sicer tukaj sta leptin pa grelin, zaradi tega, ker jajce zatre grelin, se pravi tisto, kar nam pove, da smo lačni, in sproža leptin, se pravi tisto, kar nam pove, da je zadost in da smo siti. In ta občutek traja zaradi jajc dlje. Pusto meso je v bistvu oglaševano kot zdravo, zaradi tega, ker poleg vode ne vsebuje praktično nič drugega, kakor samo beljakovine. Zato pa že sedaj veste, da vas nasitijo, a ne? No, če je živilo pretežno sestavljeno iz beljakovin, to posledično pomeni tudi, da nima preveč kalorij. Konkretno, recimo 100 gramov piščančjih prsi pomeni nekje 150 kalorij. Dobri viri pustih beljakovin oziroma pustega mesa so govedina, piščančja prsa pa puran. Pa še nekaj, ki sva tudi že povedala v enem izmed prejšnjih videoposnetkov, tisti, ki po noč čutite potrebo, da ropate hladilnik, poskuste z beljakovinsko večerjo, pa vam ne bo treba. Solato vedno lahko dojemate kot eno malo prilogo ali pa kot glavno jed. Midva je večinoma jeva kot glavno jed. Sploh, kadar nama zmanjka idej, vedno jeva solatni krožnik. Zelenjava, ki jo v bistvu date na krožnik, je v bistvu brez kalorij. Te se začnejo števati šele pri prilivih, se pravi, ko damo gor olivno olje, majonezo, pa smo že na 200 kalorij. Potem so pa tukaj še vse specialne stvari, ki jih damo gor. Prva izmed teh stvari je na primer avokado. Avokado je tudi že bil večkrat na najmu seznamu. Midva ga jeva že dolg časa, ima pa zelo velik maščob. In morate vedeti, da 1 gram maščobe ima tudi 9 kalorij in zaradi tega ima 100 gramov avokada tudi 160 kalorij. Čičerika pa tudi druge stročnice so dober na domestek beljakovin, vsebujejo pa tudi kompleksne ogljikohidrate in pa vlaknine. Zdaj na 100 gramov, kar je približno polovica konzerve, boste dobili 164 kalorij, zato ko se pa to hitro usmrti, pa običajno stresemo celo konzervo gor na solato in takoj imamo dodatnih 300 kalorij. No, jaz si pa na solato rada dam žlico semen. Čija semena itak spadajo v vrsto super živil, ampak imamo včasih težave z njihovo pripravo.
Ena merca, nekje 30 gramov, ima res veliko vlaknin, kar zadosti naše dnevne potrebe po vlakninah. No, to merco lahko čisto enostavno vmešate v kakšno juho, jogurt ali pa solato, ampak kot rečeno, paste s količino. Študije so namreč pokazale, da eno čija seme vsebuje 10 do 12 krat toliko vode, kot je lastna teža, in zato se v našem želodcu v bistvu napihne in povzroči občutek sitosti. Dodajanje manjših količin, kot je rekla Bija, se pravi žlica tu in tam, bo pomagala pri napadih lakote in ponovno podaljšala občutek sitosti. Zdaj, ne pa pozabiti veliko pit, kadar uživate čija semena. Evo, spet enak obrok, ampak različna kalorična vrednost. Od Aleša solata ima lahko tudi prek 1000 kalorij. Če bi jaz hotla to jest, bi zame to mogel biti samostojen obrok. Moja solata je popolnoma enaka količinsko, minus majoneza, minus avokado, minus čičerika in tudi minus 700 kalorij. No, kako pa lahko isti obrok pripravimo kalorično prebogat ali pa mehen bolj lahek, pa velja tudi na krompirju. Za krompir kot zdravo živilo redko pomislimo, ampak če ga lih ne odsvaremo, ampak ga naprimer skuhamo pa pojemo v oblicah, je krompir lahko super živilo, ki vsebuje počasi presnovljive ogljikove hidrate, vlaknine in pa veliko C vitamina. Problem krompirja je v tem, da nam tak samo kuhan ni preveč všeč po okusu in zato dodamo preveč olja, zato da bi dosegel tist dober okus. Ali imaš pa alergijo na krompir? No, ampak zdrav način uživanja krompirja je recimo krompirjeva solata, sploh tista, ki počaka v hladilniku in jo potem jemo hladno. Zakaj? Na ta način se namreč iz krompirja tvori en poseben škrob, ki ga lahko presnovijo samo tiste dobre bakterije v črevesju, to pa blagodejno vpliva na našo črevesje in mikrofloro. Ker imam jaz pač alergijo na krompir, pri nas pire delamo iz drugih stvari. Videli ste že, da delava cvetačni pire, pa brokolijev pire, danes sem pa naredila korenčkov pire z malo dodatka sladkega krompirja, kolerabe in rumenega korena, oziroma vsega tistega, kar nam je Sanja prinesla z vrta. Kaj pa vsa žita in testenine za priloge? Žitarce, sploh polnozrnate, se pravi vse tiste, ki imajo vojček, so dober vir kompleksnih hidratov, ki nam dajo energijo za čez dan in pa vsebujejo tudi vlaknine iz klaska, ki pomaga pri prebavi in uravnava tudi naš holesterol. No, riž, kvinoja, rjave testenine, pa tudi oves, imajo nekje med 150 in 200 kalorij na 100 gramov, ampak običajno je teh 100 gramov nekako količina testenin za prilogo, medtem ko za glavno jed že serviramo 150 gramov ali pa tudi včasih več teh žitaric. No, tako kot pri krompirju, pa je fino, da tudi žitaric ne kombiniramo preveč z maščobami. Dajmo si zato mogoče žitarice rajš fino začint, medtem ko imajo kakšne polivke in omake hiter lahko preveč kalorij. Najna standardna večerja so v bistvu narezki vseh oblik in barv. Salam tukaj ne bi izpostavljala zaradi tega, ker salame niso zdrave. Z vidika kalorij so še najmanj škodljive k salame, kakor so pršuti pa drugi suhomesnati izdelki, ki imajo malo maščob. No, s sirom na raznih narezkih pa je treba paziti tudi zato, ker je toliko kaloričen, da samo s sirom pojemo že vse tiste kalorije, kakor smo jih in s kruhom in salamo. Med mlečnimi izdelki, ki imajo manj kalorij, je tudi skuta. Ima malo hidratov, malo maščob, sploh če je skuta posneta. Skuta vsebuje tudi veliko kazeina. To je beljakovina, za katero telo potrebuje kar nekaj časa, da ga presnovi. Vendar pozor, ta kazein mnogim povzroča tudi prebavne motnje, zato če vas zvečer napenja in ste v posteli kot na vojnem polju, je mogoče lahko kriva skuta in kazein. Med vsemi prigrizki še najmanj škode povzročijo kokice. Kokice vsebujejo veliko vlaknin in spadajo med prigrizke, ki volumensko tudi napolnijo naš želodec, zaradi česa pa smo tudi dlje časa siti. In ta ena skodelca kokic ima samo 31 kalorij, zato pa 2 grama vlaknin, kar pomeni skoraj 10% dnevnih potreb po vlakninah. Bodite pa pri izbiri kokic seveda pozorni na vsebnost soli in pa na dodane maščobe. Absolutni zmagovalci kalorij na 100 gramov so pa oreščki. Ena pest, kar je običajna ena porcija, ima okrog 200 kalorij, no, naprimer, da si te predstavlja 100 gramov makadami, ima pa kar 718 kalorij. To je cela milka. Podoben tudi z orehi, brazilskimi oreški, lešniki, malo manj kalorij, med oreščki pa imajo arašidi. Melono in lubenico lahko uživate v sadni solati,
Ali pa si na rezince, melonce, naložite malo pršutka, malo sirčka. Taka večerja ima malo kalorij, ker pa melone vsebujejo pretežno vodo in pa nekaj vlaknin, boste po taki večerji brez slabe vesti, pa še nasitelj vas bo. Spet sva našla eno študijo, kjer so ugotovili, da so tisti testiranci, ki so jedli melono in lubenico, bili bolj uspešni z dieto napram tistih, ki čez dan niso jedli tega sadja. Evo, pokazala sva vam, kako enak obrok pripraviti mejhen bolj kalorično bogat, ali pa malo kalorično lažji za tiste, ki radi popazijo, kaj jejo. No, zraven pa dobite tudi shopping seznam za v trgovino. Moj shopping seznam ima kalorijsko bogata živila, odbije pa pač kalorijsko malo manj bogata živila. Kaj boste pa vi uporabili, zapišite nama spodaj v komentarjih. Če boste tudi vi poskusili svoj standarden obrok zdaj pripraviti kalorično mejhan lažji in če vam je bil ta video všeč, nama stisnite like, pa naročite se na kanal, če se še niste. Midva se zdaj vračava nazaj v laboratorij. Se vidimo naslednjič. Vi pa še naprej skrbite za svoje zdravje. Čau!